Naslednja novica pa dokazuje, da nekateri Slovenci ne razumejo pomena besede rentaka. Podjetnik iz Žalca si je namreč letos povsem legalno sposodil 9 vozil, nato pa se je vedno znova zgodilo tole. Vsakič, ko je prišel čas, da bi moral avto ali kombi vrniti, se je začel sklicevati, da vozilo ni več pri njem, ampak pri znancu. Ti znanci pa se lastnikom niso nikoli oglasili. Vse kaže, da so vsa ta vozila odpeljali čez mejo in nato ali prodali ali razstavili za rezervne dele. Ne moramo kriviti njega, pa veste, kako je. Vsi imamo tistega enega kolega, ki ne vrača stvari. Ti mu posodiš knjigo, on je pele v Italijo pa proda po listih. Nesrečne si Žalca pa jih ima 9, kaj? Mogoče res zginili 9 vozil, ampak poglejmo z dobre strani. Podjetniku so kolegi dolžni vsaj 9 perov, tudi nekaj. Da gospod prav gotovo ni imel slabih namenov, dokazujejo tudi pričevanja lastnikov izposojenih vozil. Vsem je dal svoje dokumente, se predstavil z imenom in priimkom, ki je na dokumentih, povedal tudi celo, od kje je doma. Z neuradnih virov smo zvedeli, da je izposojevalcem vozila zaupal tudi geslo za e-mail, številko kreditne kartice in kombinacijo svojega sefa. Ker so se mu del zaupanja vredni ljudje. Žal ne moremo trditi obratno. Ko smo ravno pri ukradenih vozilih, zaradi administrativnih napak je v Sloveniji povsem mogoče, da uspešno registrirate ukraden avto. Čeprav naj bi policija med tem evidence že uskladila, previdnost ne bo odveč. In kaj točno lahko storite? Ne vem, ve pa naš dopisnik in lastnik sumljivega avtomobila, Jan Krojcer. Gospod Krojcer, kako lahko naši gledalci ugotovijo, ali je avto, ki ga kupujejo, morda ukraden? Gospod Godler, gledalci naj bodo pozorni predvsem na majhne, a zgovorne znake. Sumljivo je, na primer, če avto prodaja moški, na njem pa piše: ta avto vozi Tanja Žagar. Če pa ima lastnica samo globok moški glas, je verjetno vse v redu. Druga pomembna rdeča zastavica je, če domnevni lastnik živi in dela na Koroškem, avto pa ima letno vinjeto. Pozorni bodite tudi, ko prižgete motor. Če ta vžge takoj, ko obrnete ključ, je to dober znak. Zelo slab pa, če ta vžge takoj, ko staknete pravi žici. Najbolj zanesljivo pa preverite, če je avto ukraden tako, da pogledate v prtljažnik. Če tam najdete recimo prvo pomoč, je to v redu. Zelo slabo pa, če človeka, ki vpije priporočam, da takega avta ne kupite. Če pa že, mu zbite ceno vsaj za polovico. Toliko iz moje strani. Hvala gospodu Krojcerju za nasvete. Mi pa se vrnemo po glasih, ko se bomo odpravili na morje. Kaj na morje? Na 3 morja. In da bomo ravnoteženi, bomo pod drobnogled vzeli še vroče prek Murske Zdrahe. To je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!